trgatev se približuje, bom rekel, je že tukaj pred vrati, ne, trka na vrata. Priprave so v polnem teku v naših kleti in tako, da zaključne priprave. Nekje planiramo, ne, sicer imamo še zbor vinogradnikov, jutri planiramo nekje začeti trgati v začetku naslednjega tedna. Tudi po spremljanju dozorevanja smo takega mnenja, da bo to najboljši čas. Potem pa normalno po sortah, od teh zgodnih Zapenino, Portugalke, Šentlovrik in potem zgodnih belih. Kar se tiče letine, bom rekel tako, ne, je bila pestro leto, ne, vsem znano težave, tudi sušo zdaj na koncu. Kakor je kazalo, bom rekel, na začetku vegetacije rastne dobe, bom rekel, še nekje do polovice poletja, je kazalo na nek količinsko, zelo bogat letnik. Ne. No, potem pa, bom rekel, tu nekje v avgustu, konci julija, avgustu, ta suša, ne, poleg drugih, bom rekel, kmetijskih pridelkov tudi škodovala vinski trti, predvsem na kakih lažjih peščenih tleh, ne, in enostavno trta za svoje preživetje je črpala, bom rekel, energijo iz grozdja nazaj, da je preživela. Tako da, skratka, zdaj se nam obeta, bom rekel, tak letnik, nekje povprečen, mogoče še izplen bo manjši, tako da v, bom rekel, zabojčkih količina bo pa manj soka, bo pa manj izplena kot takega. Ne.